Гледи на, на развой задни доходки в Копро, мислям рецем на отход председник на съдища в Литнишка връзка, смо тих дни добили конкретни прояви, ки каже на суме такви неправилности, да сме данес на сей комисии отлучили, да е заради сума старите казниви и одвене злара бърадни да продължава и говорени при особено полиции, да бъде кой такой зачили с пресхвани. Толко сме мили ми два седа, затова смо доволи за отношение. Lahko, mogoče kar na koncu, Tomaž Bračko, bo tudi kakšne so pa bile te prijave, na kaj se nanašajo konkretno na zdaj že nekdanjega predsednika Koprskega sodišča v povezavi s Popovičem? Te prijave so se nanašale na dodeljevanje spisov. Posameznim sodnikom? Posameznim sodnikom. Gobec, TV Slovenija, to ista prijava, kot je šla sodnemu svetu, o katero je govoril predsednik Vrhovnega sodišča? Ne vemo, ker mi ne vemo, kaj je dobil sodni svet. Bom pa zaprosili tudi za njihove podatke. Ampak vista stvar je že tako konkretna, da bo naša komisija tudi težko še imela kaj opravka s tem, ker gre za čist razlog za samostalitev kaznega dejanja. A je pomembno, kdo to preda policiji? Ne, ne, sploh ni pomembno. Mi je na to, da v petek ni bilo čisto jasno, ali se mora policija sama vključiti oziroma po uradni dolžnosti tožilcu policije in tako naprej. Da ne bi kje zastala zadeva. Ne, gledajte, zakon o kazenskem postopku je zelo jasen. V 145. členu piše, če so podani razlogi za sum, da je bilo storjeno kaznivo, katerega storilec se preganja po uradni dolžnosti, mora policija storiti vse. Se pravi, policija ne more niti treba počakati čisto nič. Vseeno, v vsak slučaj, tudi ne vemo, če je ta prijava, ki jo imamo mi, enaka tisti vsebinam, ki jih imajo že sami. Pa tele politične stranke, če smem, kaj je tukaj mišlo težave pri nadzoru financiranja? A je to vštet že novela zakona? Ja, vštet je zadnje zakona. Za nadzor nad financiranjem so trenutno določeni zadrženi različni organi, ki pa nimajo pravih pooblastil in se bolj kot ne se upravlja samo formalna analiza financiranih strank. Tudi po tej noveli? Ja, seveda, seveda. In seveda Greko s tem ni zadovoljen, tako da zahteva, da se to res postane pomembna naloga enega od organov, ki so že navedeni kot nadzorni organi ali koga drugega in seveda zahteva tudi potem uvedbo ustreznih sankcij, ker gledajte moramo, to se boste tudi vi spomnili, da zdaj v bistvu, kar obstaja samostojna Slovenija, še ni bilo premjera, ko bi katerakoli stranka bila sankcionirana zaradi že odkritih premjerov nezakonitih financiranja, katerih ste poročali tudi mediji. Se jaz napačno spomnim, da ste vi to novelo pohvalili, kot da gre v pravo smer novelo, ki uvaja neke novosti pri računskem sodišču in tako predle, pa ne vmesnih poročil. Na tem še spori se govorim. Niste, niste ničesa. Ker je že valjavo, ne? Ja. Ne se, smo jaz proti pravali, tako da gre, ko ima se narazpravljati. Ranka Ivele z Dnevnika, torej glede mnenja o Zavodu za šolstvo oziroma Ministrstvo za šolstvo in ARS, bi kaj spremenilo, kakorkol, če bi upoštevali, da je tudi hčerka od partnerke od ministra bila v tej komisiji, ker to se je potem šele izvedelo. V komisiji? Ne, ona je bila... V tej skupini na Zavodu za šolstvo. Ne, je isto stane. Ne. Seveda, pred tem smo se srečali z problemom, da verjetno so vsi v agenciji vedeli, ne, da sta med prijavljenimi tudi ministra partnerka, pa hčerka, ampak če bi komisija pristala na to, da bi rekla, da so samo zaradi tega, ker so vedeli, da ste tam ti dve ženski projekt dodelili Zavod Republike Slovenije za šolstvo, bi pa šli odločno predaleč. Ste vi skupaj dobili že prej, takoj po sodbi, po prostilni za Popoviča? Konc prejšnjega tedna. Konc prejšnjega tedna? Ja, takoj, ko se... Ker sodba je po septembru. Ne, takoj, ko postavilo znano, da predsednik odhaja med odvetnika. Ne pa po sodbi. Mi smo po sodbi imeli, po sodbi smo imeli par informacij, ki so kazali na to, v kateri se tudi že poročali mediji, se pravi, da je prihajalo do kontaktov med odvetnikom pa predsednikom sodišča, ampak mi smo takrat rekli, da to pač mora razčistiti vrhovno sodišče. In še vedno, smo istega mnenja, s tem, da te zadnje zdaj gre pa za konkretne sume kaznike. Zdaj, pri premeženju še ena očitno, jaz sem zadnjič na prejšnji tiskovni konferenciji, sem očitno snel se ta trenutek problem štirka eno v Sloveniji. Jaz upam, da nisem več, ampak razlog, da vam to danes v svojo premeženjsko stanje predstavljam, je vam zaradi tega, da ne bi se moral potem za vsakim vas posebej pogovarjati. In bi vas res prosil, da dajte me vprašati, kaj je, ker
s tem potem jaz mislim zaključiti. Vidite, da v lanskem letu sem dobil zelo veliko denarja s pogodbe, to so bile izključno mednarodne pogodbe, in sicer mednarodna organizacija za migracije, pa dve primeri Združene narode. S čim se vaše podjetje ukvarja? Katerega lastnik ste 100%? Na papirju ali v praksi? Oboje. Na papirju se ukvarja z svetovanjem, pri izbiri kadrov, v praksi se pa ne ukvarja z ničemer, ker ne posluje. Za primer, v lanskem letu je imelo 176 tisoč dolarjev prihod, ki pa je na podjetje nakazal drago kost fizična osebe. Še to vprašanje, kako bi lahko mediji prišli do teh vaših podatkov? To so... Glede na to, kako sem bila postavljena vprašanja, je očitno, da je novinar ali s palaga, ali z papirja, ali pa z podatki z na moje dohodnine za leto 2004-2006. Samo dva naslova sta, kjer so ti podatki dosegljivi. To so Komisija državnega zbora po zakonu preprečevanju korupcije, ki nadzira naše premoženjsko stanje, kateri sem seveda vsako leto, tako kot vsi ostali funkcionarji komisije, poročal svojem premoženjskem stanju, vključno s kopijami odložb v dohodnini in pa davčno upravo Republike Slovenije, seveda. Moreš mene to, da sem pod posebnim nadzorom, kar se tiče vsebine pa financ, ne moti posebej, upam samo, da to ne bo postavilo pravilo, ker očitno pa je, da tisti, ki vas, vaše kolege, zalagajo z namigi, razpolagajo z odložbami dohodnini, tako da sedaj se povelja vprašati nekako potem pa davčno upravo Republike Slovenije pazi na te odložbe. Jaz bi vam odložbe tudi razdelil, če ne bi bilo osebne podatke, recimo moje otroke, če se podobne. Kje vas bolj ne marajo? V državnem zboru na komisiji za preprečevanje korupcije, oziroma kako to se že imenuje, tista njihova komisija, ali na davčni upravi? To moram vprašati pa njih, če se da to zmeri. Ampak moram reči, da kar se tiče komisije državnega zbora, ki nadzira naše delo, mi z njimi zelo dobro, zelo strokovno, pa zelo korektno sodelujemo. Ne glede na to, odkot prihajajo, kateri posamezni člani komisije. Se prihajajo vseh poslancev, ne? Niso ravno vseh, ampak štirje so iz opozicijskih strank, trije iz koalicije, tako da niso vse stranke zastopane. Zanite, ne vem, kam kjer paše, ko so manj meni ali bar. Gospod Kos, a se vam zdi, da je morebiti to zdaj prišlo v javnost, oziroma se pojavlja v javnosti kakorkoli, zaradi tega, ker ste vi napovedali, da boste v naslednjem letu za določene ljudi v, rečemo temu, največji zdajšnji stranki parlamentarni, pač neke stvari, neke mnenja oziroma kakorkoli naslednjo leto pač vi servirali javnosti, pa zdaj iz druge strani prihaja pač nekaj drugega. Teh zgodb smo servirali že danes. In to bom delal še naprej, če te vse tema lahko reči serviranje. Mislim pa, da samo moja napoved ni povzročila tega. Mislim pač pripričan, da so te stvari sicer zelo neobičajna, ampak še vedno metoda za diskreditacijo, ki bi se da uspela, če bi jaz me karkoli skril. A drži informacija, da ste dobili prijavo nekega novinarja oziroma neznane osebe, da raziščete oziroma vaša komisija razišče primer oddajanje prostora v mestne občine Ljubljana stranki SDS v Nakomenskega, ta pa pač pododaja novim obzorjem oziroma založbi, ki izdaja Demokracijo, brez pogodbe oziroma ni nikakšne pogodbe. Do začetka prejšnjega tedna ne, moram pa priznati, da bil sem cel teden v Strasbourgu, tako da se še nismo prilike seznani z vsemi prijavami, ki so prišle prejšnji teden. Tako da, če je prišla prejšnji teden, potem zelo še ne bom pogum, pa vse, imam časa, bom zelo lahko pogledal, vse, kar je prišlo prejšnji teden. Pa vred, dvomim, možno, da bi me dopo ozirjel, pa bom pogledal. Že zdaj lahko rečem, ne, da v bistvu gre za ciljno pravno razmerje. No, bomo videli. Mene je samo strah, da recimo, da take zgodbe, kot je ta z dohodnino, da se ne bodo končale pri meni, ker potem bo to znak hude krize v sistemu. Mislite, da se lahko končajo pri tej kunih ali pri komu iz politike? Pri komorkoli. Moč je celo dobro, recimo, da se je začelo z mano, ker pač vsebinsko nekaj skriva. A pa se vam zdi, da so tukaj v zadnji tudi kakšni vplivni ljudje iz vladajoče strukture?
Ni nujno. Veste, mi smo za svojim delom smo ošvrknili že toliko funkcionarjev prijavnih službencev, da bi lahko kar dosti njih imelo razloge, da bi želeli malo nagajati. Tako da... No, ampak vsak nima dostopa do teh prav. To je res. Danes smo sicer črn puli, ampak od spodi, če ga slečete, je kakšen znak S, super, drago ali kakorkoli. Oziroma pod vprašanje, ali morda saj malo razmišljate, da po vseh teh zadevah, ki se vam dogajajo, da bi morebiti vseeno odstopili iz svoje funkcije? Benga, jaz se ni. Ja, pa tudi ne razmišljam. To me samo utrjuje v prepričanju, vsi ti napadi, da delamo prav. Mogoče ne vsem všečno, mogoče imajo časi nekateri celo upravičene pomisleke na naše delo, ampak mislimo, da opravljamo dobro delo v koristi države.